Matija Krumpak, Šmarje pri Jelšah. Razvrstite merske enote od najmanjše do največje. Deciliter, mililiter, centiliter, liter. Čas je potekel, pravilni vrstni red pa se glasi mililiter, centiliter, deciliter in liter. Pravilni vrstni red je BCAD, najhitrejši ali najhitrejša pa je bil. Vsi so imeli prav. Razvrstite dogodke od najstarejšega do najmlajšega. Epidemija covida, Armstrongov pristanek na Luni, nastanek prvega iPhona, kronanje Elizabete II. Najstarejši dogodek od naštetih COVID, seveda. Kronanje kraljice Elizabete II. Malo mlajši dogodek Armstrongov pristanek na Luni, še mlajši dogodek nastanek prvega iPhona, 2.7 ali koliko? In pa epidemija covida, to pa v bistvu še traja. DBCA, pravilni vrstni red, kdo je bil najhitrejši ali najhitrejša? Spet vsi prav. Matija Krumpak, 5,7 sekunde. Bravo, čestitke. Matija Krumpak iz Šmarja pri Jelšah, iskrene čestitke. Hvala. Zmagali ste hitre prste. Moram reči, da pohvaliti vse tekmovalce in tekmovalke, danes so zelo dobri. Vedno imate vsi prav. Ja, in spet še en izmed teh dosežkov. Vsi prav, vi pa najhitrejši. Predstavite se širni Sloveniji, da vas bolje spoznajo. Sem Matija, sem 26 let že, groza. 26 let imate. Tako je. Zgledate 16. Hvala. Zdaj ravno študiram primerjalno književnost. Dobro. Sem v pisanju magistrske naloge, jo aktivno pišem, zato sem tu. Kakšna je tematika? Enem malo bolj sodobni slovenski roman, mladinski. Rad imam mladinsko literaturo, tam malo bolj katoliški smeri, zato je to moje področje. Zdaj pa, odvisno koliko časa bom imel, kak daleč bom prišel, ampak verjamem, da bo šlo. Dobro, se pravi, pišete magistrsko, ampak ste si vzeli malo fraj zdaj, da vmes, namest, da greste na TikTok, ste prišli milijonarja. Točno tako. In še kaj zaslužiti. Ja, na TikToku nič ne zaslužim. Na TikTok ne morate več zaslužiti. Matija, vse je pripravljeno, ne bomo vas dolgo zadrževali, da greste lahko nazaj pisati. 15 vprašanj je, 4 zasilni izhodi so. Ste že gledali daj kviz milijonar? Ko sem scrollal po TikToku, sem videl dosti tega. Dogovorjeno, če pa kaj nejasnega, pa sem vprašajte. Z Matijo igrava milijonarja. Vso srečo želim. Hvala. Prvo vprašanje je tu za 100 evrov. Katera sestavina poskrbi za sladek okus? Sol, olje, kis ali sladkor? Zalogaj, vem, ampak dajte se potruditi. Ja. To je zelo splošno, niso neke kemijske spojine, tako da jaz mislim, da bi tukaj rabo biti sladkor. Zadnji? Boma rekla kar zadnji. In pravilen, 100 evrov je pod kapo. Lahko bi rekli sladek okus 100 evrov. Poetično. A sem dovolj poetičen za vas? Seveda. Drugo vprašanje je za 150. Katera jama velja za turistično najbolj obiskano jamo v Sloveniji? Križna jama, Škocjanske jame, Postojnska jama ali Planinska jama? V Planinski jami mislim, da še nisem bil. Ja? Križno jamo sem že obiskal kot del enega tabora. V Škocjanskih jamah sem bil še kot otrok in to mislim, da so tudi UNESCO-va zapuščina. Dobro. Ampak največ šolarjev mislim, da gre v Postojnsko jamo. Postojnska? Ja, ker vlakec pa parkirišče imajo veliko. Imajo vlakec smrti not tudi? Ne bi rekel smrti, bi rekel prej
veselja. Dobro. Bom rekel, Postojnska jama. Zadnji, Postojnska jama, turistično najbolj obiskana jama v Sloveniji, je Postojnska jama, 150 evrov. Mislim, da so reklame za Postojnsko jamo, če gre človek namuti na WC nekam, pa nad pisoarjem. Postojnska jama! Zelo, zelo turistično spromovirana jama. Muti ni ničesar drugega za promovirati. Kot pisoar pa reklama za Postojnsko jamo. Tako. Tretje vprašanje za 200. Koliko špic ima standardna vilica? To pa je vprašanje. 2, 3, 4 ali 5. Wow. A ste kdaj štel špice na vilici? Mislim, jedel sem že z njimi. Tudi jaz. Zdaj, ker je standardna, računam, da so standardna take, ko imamo pri nas doma, pa jih dobimo v restauracijah. Ja. Zdaj tiste male, mislim, da imajo 3, one ta ne male, pa imajo, mislim, da 4. Se pravi, standardna, tako rekoč. Tako da bi jaz rekel, da verjetno so tiste normalne velikosti bolj standardne, tako da mislim, da bi rabili biti 4. Zadnji? Ja, zakaj pa ne? Koliko špic ima standardna vilica? Odgovor je pravilen, 4, 200 evrov. Neverjetno, ne? Tako je skoro tisti, kdo je na tem kovancu, pa to. Vsak dan ga imaš v rok, pa ne pogledaš na njega. Četrto vprašanje za 250. Kako je ime levjemu mladičku v znanem animiranem filmu Levji kralj? Simba, Tantor, Timon, Mufasa. Zdaj ni dolgo nazaj, ko je bil neki reboot Levjega kralja. Tam, mislim, da 2019. Sam še to delajo, a? Ja, priznam, nisem ga videl. Kaj pa Izvirnik? Izvirnik pa se spomnim, da sem ga. Zdaj Tantor se ne spomnim, da bi bilo nastopal kdo. Timon, mislim, da je Surikata, ki je prijatelj. Dobro. Medtem ko Mufasa, možno, da je bil mladiček kdaj prej, ampak v filmu je oče. Tako da mislim, da nam ostane Simba. Simba. Ja. Zdaj, če se prav spomnim, je Simba iz Svahilija in da pomeni lev. Ne me držati za besedo. Dobro. Ampak jaz mislim, da bom kar rekel Simba. Simba, zadnji odgovor za 250 evrov. Je pravilen odgovor, bravo. Tu je že 5 vprašanje za 300, če je odgovor pravilen je vaših najmanj 300. Kdo je napisal romantično tragedijo Romeo in Julija? Charles Dickens, William Shakespeare, Oscar Wilde ali Molière? Študiram primerjalno književnost, a ne? Ja. In kateri zasilni izhod bova? Stvar je v tem, da zgodba o Romeo in Juliji dosti starejša od same Shakespearove verzije, ampak je cel kup avtorjev prej, ki jih je potem Shakespeare prekopiral. Ne bom jih zdaj našteval, zato ker se ne spomnim. Kot Don Giovanni in podobno. Ja, vse te stvari. Ampak Dickens ni, Wilde ni, Molière tudi ni tragik, tako da nekaj takega lahko napiše samo William Shakespeare. Zadnji? Boma rekla zadnji. Kdo je napisal romantično tragedijo Romeo in Julija? Romantično tragedijo. Meni je to komedija. Ja. Romeo in Julija. Odvisno od izvedbe. Meni je to romantična komedija. Ja. Pravilni odgovor, takoj po oglasih, ne hodite daleč. Dobrodošli nazaj v Milijonarju. Pri 5. vprašanju sva z Matijo Krumpakom iz Šmarja pri Jelšah. Glasilo se je, kdo je napisal romantično tragedijo Romeo in Julija? Matija, študent primerjalne književnosti, pravi, da je to William Shakespeare in če bi se motil, bi bila katastrofa, tako pa ni. Odgovor je pravilen, 300 evrov. Mislim, o res
krvavih tragedijah pa zelo redko govorimo, ne, Shakespearjevih, kot je Titus Andronicus in podobne, kjer pretečejo litre krvi in morajo čistilke pucati po vsaki predstavi zelo, da počistijo vse, pa kakšne stvari se tam dogajajo. Rajš imam komedije, iskreno. Raje komedije? Katera je vaša najljubša Shakespearjeva komedija? Recimo Ukročena trmoglavka. Čeprav ne bom rekel, da je dan danes za moderne standarde do pravic žensk najbolj primerna, ampak... Ja, vse spada v kontekst in svoj čas. Absolutno. Sen kresne noči, recimo. Izjemna. Ena lepših. Matija, to je bilo brez napak, še veliko več ste nam dali, kot je računalnik zahteval, razlage tu pa tam. Upam, da boste podobni slog, tem pa ne, ampak slog igre pa obdržali naprej. Vsi zasilni shodi so na voljo, 6. vprašanje za 400. Takole gre. Kako se imenuje slovenska častna nagrada za vrhunske dosežke v znanosti? Prešernova nagrada, Zoisova nagrada, Levstikova nagrada ali Erjavčeva nagrada? Vrhunski dosežki v znanosti. Prešernova, Zoisova, Levstikova ali Erjavčeva? Prešernovih nagrajencev je zelo velik. Sam ne bom rekel, da so vsi znanost. A ne? Bi rekel, da je bolj gre za umetnost. Med drugim. Možno, da je še kaj drugega. Zdaj, če pomislimo, Prešern je bil pesnik, med drugim. Ja. Levstik je bil tudi literat, recimo. Erjavčeva. Verjetno je to Fran Erjavec, ki je bil jezikoslovec. Medtem ko Zois je bil mecen. Jaz mislim, da bi šel tukaj bolj v smeri Zoisa. Zoisovi nagradi vas vleče. Ja, ker on kot mecen ni financiral sam, v času razsvetljenstva ni financiral samo umetnosti, ampak mislim, da je razsvetljenstvo stremel tudi k podpiranju znanosti. Ne bom rekel, da sem 100%, ampak bi se mi zdel, da ima še največ smisla. Razen, če je Erjavec ker drug Erjavec. Sam, če bi bil znanstvenik, bi verjetno slišal zanj. Tako da bom rekel B, Zoisova nagrada. Zadnja? Ja, zadnja. Častna nagrada za vrhunske dosežke v znanosti Republike Slovenije se imenuje Zoisova nagrada. Odgovor je pravilen. Zelo mi je všeč, da z nami delite vaš celoten miselni tok. To redko kdaj kdo deli. Večina sem gleda vprašanje pa. Z dovolj bluzenja se najde kakšna rešitev mogoče. Potem se pa veselim še vsega, kar prihaja. Najprej pa prihaja 7. vprašanje za 500. Katero je bilo rojstno ime Freddija Mercuryja, glavnega pevca skupine Queen? Freddie McKenzie, Farid Bulsari, Francis Mercury ali Farrokh Bulsara? A vi ste poslušali kdaj Queene v mladosti? Oziroma še zdaj? A veste kaj? V mladosti ne. Bolj kasneje. Pomoč voditelja? To vam gre po glavi? Sam pa namakam prste v vodo. Mislim, ti odgovori so si dost podobni. Ta Farid in Farrokh sta
mal črke zamenjane. Ne? Podobno. Bom rekel, sem poslušal muziko od njih, sem poslušal bolj sicer ta popularne stvari, ne zelo specifično neke zgodne albume in to. Ampak, če se pa prav spomnim, sem gledal, kako se temu reče, ta film Bohemian Rhapsody. Relativno nov, pa nekaj let star. Relativno nov. Ne vem točno, katerega leta. Ampak mislim, da sej ne vem, če da je Pakistanec. Jaz mislim, da mi je tam še bilo ime, da si je ime spremenil zato, da je bolj cool, ker rock zvezde. Seveda. Ampak... Kako mu je bilo ime v filmu? Na koncu Freddy, ja. Ampak na začetku pa mislim, da Farrokh Bulsara, če se prav spomnim. Ker ni mu še bilo Freddy, pa mislim, da tudi Mercury mu ni bilo ime. Tak da sem se že na začetku med onima dvema odločam in mislim, da je Farrokh, se mi zdi bolj točno. D? Bom rekla D. Brez zasilnega izhoda? Mislim, če ste vi jih poslušali v kasnejšem času, to še ne pomeni, da se ga spomnite, kako mu je bilo izvirno ime. Absolutno, da ne. Aha. Bomo kar zaklenila D. D, zadnji odgovor je Farrokh Bulsara, rojstno ime Freddija Mercuryja, glavnega pevca skupine Queen. Rojen v Zanzibarju, ja, sej res, ja. Indijskim staršem. Se oproščam. Ne rabite se. Odgovor je pravilen! 500 evrov! Kaj naj rečem, tako se igra milijonarja. Najprej se namaka prste, potem pa skoči noter. Dokler je vsem vodo je v redu, pa dalje. Sva na polovici, vsi zasilni izhodi so še vedno tu. Kako se počutite? V vsakem trenutku se lahko vse zelo zakomplicira. Tako da za zdaj še udobno. To je res. Lahko prije vprašanje, ki vas bo stalo 3 zasilnih izhodov. Ampak nekako dvomim, da se bo to zgodilo. 8. vprašanje za 750. Kdo je bil prvi krščanski vladar v antičnem Rimu? Julij Cezar, Konstantin I, Vespasijan ali Gaj Oktavijan Avgust? Taka vprašanja me skrbijo, zato ker se počutim, kot da bi jih rabo vedeti. No, to je zgodovina, ne? Je zgodovina. A kje piše, da ne veste pravilnega odgovora? Zdaj, če se probam spomniti, po čem je vsak od njih bil znan, se mi zdi Julij Cezar, on je seveda najbolj znamenito nastopal v stripih o Asterixu, kar mislim, da je bilo še dost pred časom, ko se je krščanstvo razširilo v Rim. Mislim, ja. Oziroma na začetku je bilo itak preganjano in mislim, da Gaj Oktavijan Avgust je bil tik za Julijem Cezarjem, tako da tudi on mislim, da še ne bo. Ostaneta pa Vespasijan in Konstantin. Tako da kakšna polovička mi tukaj mogoče ne bi škodila. Po drugi strani Vespasijan.
ne vem potočno, po čem bi bil on znan. Ali je bil eden izmed tistih, ko so požgali Rim, ali je to slučajno zgradil palačo v Splitu. Ali je tisti bil Dioklecijan. Po Konstantinu se verjetno imenuje Konstantinopel. Kot Bizanc. A se kot voditelj spomnite antičnega Rima? Vsak dan prebiram to pred spanjem. Še posebej o krščanskih vladarjih. Upam tokrat, da ste res samo namakali prste. Seveda. Kakšen drug zasilni izhod, če je potreben? Koliko sem uspel spoznati publiko, ne vem, če se ona spomni antičnega Rima. Toliko, kako bi se vi. Medtem ko polovička je kar tempting. Ja? Ampak to je tveganje nagrada. A hočemo biti varni, a hočemo biti bolj pogumni. Fajn je sam pravilno odgovoriti, to je vse, kar je. Nočete porabiti, ker vas vidim, ker hočete čim dlje. Preračunljivost se Preračunljivost se ne nujno splača vedno. Tudi če visoko letiš, lahko kar padeš dol. Po drugi strani pa sem navdušen, da sem že prišel do sem. Dobro. Ker smo že pri 8. vprašanju in to bi bil šele prvi zasilni izhod. Kar je grozno, če gledava, da je še 8 vprašanj do 100,000, vem. Ja, ampak pred 13. se nimamo kaj dotikati zasilnih izhodov, jaz razumem. Imate prav. B, zadnji odgovor. Kdo je bil prvi krščanski vladar v antičnem Rimu? Samo da ne bom jaz kriv, če bo narobe, a? Ja, kdo pa to? Matija, odgovor je pravilen! 750 evrov! ...306 našega štetja. 306 je postal vladar Zahodnega rimskega cesarstva. Od leta 324 do 337 pa je sam vladal tako vzhodnemu kot zahodnemu delu cesarstva. Se pravi, tale odgovor B vam je bil od samega začetka. Instinkt je bil, sam nisem bil prepričan. Mislim, ona dva ne. O Vespazijanu nisem vedel zadost, da bi znal povedati, zakaj ni. Ampak na račun tega instinkta ste zdaj pri 9. vprašanju za 1000 evrov, pa vse zasilne izhode imate še. Tako, kaj naj rečem? Čestitke za enkrat. In samo tako naprej. 9. vprašanje za 1000 evrov. Čez koliko držav teče reka Nil? 5, 7, 9 ali 11? Reka Nil. Reka Nil je v Afriki. Odgovor je pravilen. Sam ne morem vam dati Jurija še za to. Spomnim se, da sem gledal eno televizijsko oddajo, ko je ne bom si imenoval, ampak so trije moški v avtomobilih iskali zvir reke Nil. Poznih srednjih let. Ja, tam. In niso seveda prevozili celotne dolžine, zato ker mislim, da je ta reka zelo dolga. Ampak so iskali izvir. Zdaj,
kaj točno šteje kot izvir in kje so določeni deli, je pa vprašanje. Zdaj, če študiram, mislim, da je ziher, da je teče skozi Egipt. Mislim, da je ziher, da teče skozi Sudan. In zato, ker smo po letu 2011 teče tudi skozi Južni Sudan. Pod Južnim Sudanom pa imamo že Ugando, Ruando. Tu vam zmanjka zemljevida? Ali reke? Sej, točno to je vprašanje. Kje zmanjka reke? In česa zmanjka prej? Ja. Stvar je v tem, reka je dolga. Ne znam povedati točne dolžine, ampak je skoraj zagotovo daljša od Save. In Sava teče, mislim, da čez vsaj 3 države, če ne 4. Tukaj ni dost veliko za razmišljati pri teh številkah, ker je kalak iz vsake številke ugotovimo. Ja. A Nil teče po Etiopiji? Všeč mi je to vaše razmišljanje, ker razmišljate, kot da zasilnih izhodov ni. Kad jih ni, to morate vi pogruntati prej. In strinjam se z vami, ker jih bomo rabili pri 15. No. Prvo, da tam je še dosti stopnic. 7. A to mi že pomagate? Do 15. je 7 stopnic. Ne. A torej ni 7 držav? Pomoč voditelja? Bi skurali enega takoj? Ne. Že imam pomoč za ston. Veste, kaj mislim? Po mojem 9 pa 11 ne bo, ampak so dali 9 pa 11 med odgovore zato, da je mim številka, če se temu prav reče. Dobro. Nagibam se k 5. Priznam, nagibam se kar k 5, da bi bilo pa 7, po mojem, ni neizvedljivo, če bi še šlo dol do tistih jezer, ne? Zato, ker jaz znam s gotovostjo našteti, mislim, da 4 države, po katerih teče. Odločitev je vaša. Jaz kot voditelj pa vam moram v tej točki povedati, vsi 4 zasilni izhodi so še vedno tu. Če je odgovor napačen, izgubite 450. Če je pravilen, dobite 1000. Oziroma, kdaj so bila zapisana vprašanja? Ker če so pred letom 2011, mogoče še manj držav, kot pa jih jaz poznam. Ne, to so vprašanja, ki so Jonasu ostala. To so... Kdo je Jonas? To je en gospod, ki je vodil milijonarja pred 45 leti ali ne vem, 50 že celo. A ja, to je on, ko je bil na misiji Euroviziji. Ja. On z obrvmi. Zdaj je v politiki. Ja.
Je politik. Kaj se spozna kaj na mednarodno? A bi ga poklicali? Po mojega ne bomo dobila, kaj spi. Še vedno pa ne veva, skozi koliko držav teče reka Nil. Sam en način, da ugotovimo. Ja. A5. Brez zasilnega izhoda? Ja, zakaj pa ne? Zadnji? Prosim. Čez koliko držav teče reka Nil? Veliko ste govorili o tem, da je to najdaljša reka. A ni? Najdaljša reka na svetu. Najdaljša reka na svetu je 6600 km. Ampak očitno niste dovolj sklepali, da kot najdaljša reka na svetu verjetno teče čez malo več držav kot 5. Pravilno odgovor je D11. Tanzanija, Uganda, Ruanda, Burundi, Kongo, Kenija, Etiopija, Južni Sudan, Sudan, Egipt, Eritreja. Ja. Ma smisel, ja. Mislim, ima smisel. Bolj sem študiral v tistem delu, tam, ko je že bolj široka, Ja. ne pa vse pritoke, preden se združi beli pa rdeči Nil. Zdaj, ne morem reči, škoda, da imate še vedno vse zasilne izhode in da vam jih bomo sprintali pol na poti domov. Ampak igra, za katero ste poskrbeli, je bila pa neverjetna. Še posebej Konstantin in to. In jaz sem res upal, oziroma pričakoval, da bo pravilni odgovor 5, da tudi to veste. Ampak tle ste se pa nekako ušteli. Ja. Ta Očitno taktika. rabim vaditi geografijo. Ja, in jaz bi predvsem si želel, da še pridete na Milijonarja, ker je res dobra igra in čestitke za tole odlično televizijsko zabavo. Hvala. Ja. Hvala. En lep aplavz za Matijo, 300 evrov. Škoda, pa tako dobro je šlo.